Dobrodošli danes na jubilejnem 160. Zoom srečanju Društva za srečno življenje Belis. Eni smo malo bolj srečni, eni malo manj srečni, eni nesrečni, eni pa kupujejo. Ne? Tako da vsem, ki ste se priključili danes, eno lepo prisrčno sobotni večer, recimo temu tako, želim 160. srečanje. In seveda 20. april 2024, začenjamo z dveminutno zamudo zaradi kratkega predhodnega govora. Tako da, evo, vabljeni danes res širimo znanje, spreminjamo življenja tukaj za vse tisti, ki bodo morda kasneje gledali QR koda, ki je koristna. Ne tista, s katero bomo dajali svojo identiteto, ampak tisto, s katero si bomo skrajšali linke, iskanje, širili dobre informacije. Tako da, gledajte, vsaka stvar je odvisna od namena, kako se uporablja. In mi tukaj, ko širimo znanje in spreminjamo življenje, skušamo vsaj na nek način stvari, ki nam jih ponujajo, tehnološke in tako naprej, uporabiti za namen, ki je nam v korist, v pomoč, v dobro. Ampak na koncu se vedno izkaže, da tudi vse te QR kode in vse to gre v neko iskanje, v nek nadzor, v ne vem, kaj vse smo že imeli s temi stvarmi. Tukaj, ko sem vam vabilo poslal, upam, da ste dobili, zato ker zadnje čase, tudi danes sem dobil 2 opozorila od članov, da, a veste, pride sicer sporočilo, ko hočejo pa odgovoriti, pa zavrne server, da ne morajo odgovoriti, kot da ne obstaja, oziroma naredi nek bounce, odbije elektronsko pošto iz naslova, iz katerega pošljemo. Če nam to počnejo, naj imajo svoje veselje, s tem samo pokažejo svojo kulturo, pokažejo v bistvu, da želijo nekaj doseči na silo, ampak gledajte, ljudje, na silo, veste, se nikoli, še nikdar v življenju ni dobro izteklo. Takšne so naše izkušnje. Veste, malce nam je povečal poštni promet, odkar smo redno začeli pošiljati v različnih jezikih, angleško, nemško, italijansko. In seveda tukaj je tudi več informacij z vsem, kar imamo na teh gumbih, tako da včasih se mogoče splača malo pogledati, pobrskati, predvsem po video arhivih. Za vse tiste, ki pridete občasno ali pa vsake toliko časa, so tukaj vsi linki do vseh naših arhivskih posnetkov. Tako da si lahko pogledate torkove večere pa naše sobotne posnetke iz arhiva. Današnji program srečanja gremo kratko skozi. Pregled zapisnika 159. Zoom srečanja, srčna hvala, Teja, pridna, tako kot vedno in točno na timing pošle pripravljen zapisnik, res iskrena hvala. In tako je bilo tudi s 159. Zoom zapisnikom Društva Belis, ki smo imeli 13. aprila prejšnji teden, kaj ne? Tole je naš zapisnik. Zdaj pa vas vprašam, seveda vse prisotne in tudi tukaj prisotne, ali ima kdo kakšno pripombo oziroma pripombo za izboljšavo ali karkoli na ta naš zapisnik. Tukaj so rekli, da se strinjajo. Mi tudi. Dobro, torej hvala lepa. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet. Po tem pregledu našega programa te bomo imeli rešilno sporočilo japonske svetu. Dobili smo iz Japonske obvestilo, kaj se tam dogaja, in imajo sporočilo za vas svet, ki nam ga bo potem seveda posredoval profesor Masayaju Inoue. No, tole bomo seveda potem pogledali. Jaz bom o tej zadevi tudi malo več povedal. To je ta profesor, doktor, ki nam pošilja sporočilo, in Svetovna zdravstvena organizacija je pandemijo uporabila kot lažno pretvezo za spodbujanje cepljenja vseh ljudi na svetu. Tako da, gledajte, pripravljen je bil načrt za skrajšanje časa za razvoj cepiv, ki običajno traja več 10 let. To so naredili z Warp Speed, kar je bila časovna prevara in izgovor za hitro cepljenje, reševanje življenj. Tako da mi na ta tanek let več ne bomo pristajali. Itak nismo, ampak tudi za druge, dajmo to informacijo še širiti. In tukaj je dejansko zdaj, kot boste videli,
globoko sporočilo in resnično sporočilo, ki ga bomo danes posredovali vsem članom in kasneje preko videa tudi širši publiki. Jaz bom potem imel Mihael Belis, politično demokracijo ali demokratično republiko. Prvi člen Ustave v Sloveniji, Slovenija je demokratična republika, ampak nam dejansko pa vsiljujejo politično demokracijo. Danes si bomo pogledali, kakšna je razlika, zato da bomo vedeli, kdaj gre za politične odločitve, za vsiljanje nekih stvari političnih strank, kdaj pa dejansko se upošteva pravila, takšna kot so pravna, in gre za demokratično republiko. To se bomo danes nekako skušali usmeriti na to. Po kratki pavzi seveda pa popolni nadzor družbe, kjer bomo danes govorili precej o tem. Okrog nadzora bomo imeli precej zanimivo temo, ampak tako kot je, gledajte, najprej o politični demokraciji, pa o tem, seveda potem pa popolni nadzor družbe. Gledajte, popolni nadzor družbe bomo govorili danes predvsem iz dveh vidikov. 37. člen Ustave, kadar se zanemari, in 38. člen Ustave. Kadar sta ta dva člena, in kaj je 37. člen? 37. člen govori o tajnosti pisem in drugih občil. In sicer bom kar prebral, ker tle nimamo kaj filozofirati. Zagotovljena je tajnost pisem in drugih občil. Samo zakon lahko predpiše, da se na podlagi odločbe sodišča za določen čas ne upošteva varstvo pisem in drugih občil in nedotakljivost človekove zasebnosti, če je to nujno za izvedbo ali potek kazenskega postopka ali za varnost države. No, ta varnost države je zelo širok pojem. In pa seveda tudi kazenski postopki, ki trajajo lahko leto, dve ali pa celo 3, in tukaj je kršitev hitrega in poštenega sojenja vedno povožena. To bomo danes se velikokrat še s tem srečali. In potem 38. člen varstvo osebnih podatkov. Tukaj bom pa še enkrat vam vsem poudaril, je treba večkrat povedati, zagotovljeno je varstvo osebnih podatkov. In ta stavek, ki ga bom zdaj prebral, je ključen. Prepovedana je uporaba osebnih podatkov v nasprotju z namenom njihovega zbiranja. Zbiranje, obdelovanje, namen uporabe, nadzor in varstvo tajnosti osebnih podatkov določa zakon. Vsakdo ima pravico se seznaniti s svojimi zbranimi osebnimi podatki, ki se nanašajo nanj, in pravico do sodnega varstva ob zlorabi osebnih podatkov. Torej, samo z osebnimi podatki imamo velike težave. Konkreten primer, jaz sem naročil pri Petrolu, ko so prišli sem, so ponudili, ne vem, neko cenejšo elektriko in tako naprej. In so rekli, ja, veste kaj, gospod, v enem letu boste 150 € prehranili, tako, imate malo popusta, pa tako, a ne, pridejo, a veste, s temi svojimi ponudbami. In seveda, ok, kako boste pa to uredili, moram jaz, ali boste vi pri trenutnem ponudniku? Ja, to bomo mi uredili in potem jaz ne dobim ene položnice, ampak dve, ne. Dobim od tega ponudnika Petrolovega in oni so brez mojega dovoljenja posredovali podatke še RTV Slovenije, brez moje vednosti, da bi me vprašali. RTV Slovenija je pa začel ponujati meni poslati podatke za nekaj, kar pa jaz že plačujem, ne. In to so potem te kršitve, ki jih ti ljudje, kar se sploh ne zavedajo, ne poznajo ustave. In o tem bomo danes tudi še malo govorili. Zato pride potem do velikega kraha. Glejte, nadzor družbe nad posameznikom in je varovanje zasebnosti, je plavanje proti toku. To vidimo vsak dan. Ali policisti, ki hočejo osebno izkaznico sam zato, da ti napiše položnico, ali inšpektor, ali kdorkoli. Najhujši primer, ki je bil pa z otroci v šoli, se spomnite, v covidu, ne, ko so starši vpisali otroke v vrtec, šolo in tako naprej, in je šola potem zdravstvenim domovom pošiljala podatke brez vednosti in konsenza staršev. Šola si je to dovolila in to, a veste, kakšen prekršek je to? In tudi v vseh drugih stvarih, tudi zdajle, ko smo imeli te odločbe o dolgotrajni oskrbi,
ko je ZZZS pošiljal, a veste, vaše podatke na sodišče brez vaše vednosti, ker ste vi pisali ZZZS-ju, a ne, oni pa so kar preusmerili, to je prekršek prve lige. In ti ljudje to počnejo. Tako da danes bomo tudi več o tem govorili. Tako da tukaj so, vidite, zdajle v programu tudi hladilniki. To je zdaj že nekaj časa za krožno gospodarstvo. Bodite pozorni, ko se bo začelo to pojavljati. Ker ti hladilniki bodo imeli noter senzorje, vse možne naprave, kjer bodo kontrolirali, koliko pojeste, kakšne stvari imate noter in tako naprej. In ne boste mogli več kupiti novega hladilnika, pač pa zaradi tega, ker je trajnostni razvoj, se bo ta vaš hladilnik lahko samo servisiral. Problem je v tem, ker bo vgrajen in bo z infrastrukturo interneta vgrajen v vaše življenje. Ne samo kamera, ne telefon, ne prisluškovalne naprave, ampak tudi to, kaj iz hladilnika vzamete, pojeste in koliko česa imate. Tako da previdno. Iveljana bo po tem, kar bomo govorili, imela moč misli, nam bo povedala, kako dobro je imeti misli pod nadzorom in vsako stvar, ki pride skozi mrežne marketinge, kjer pride skozi naša družbena omrežja, TV in tako naprej, imeti pod nadzorom in kako s temi stvarmi seveda tudi upravljati, ker misli so stvari in kar človek misli, to postane, kar verjameš, to ustvariš. Misli so seme dejanja, ne? Misli so seme dejanj. Njo bomo imeli pa poleg moči misli še življenje drugih. Izjemen film danes, ne vem, koliko izmed vas je ta film že videl, ampak življenja drugih. To je režiser Florian Henkel, kjer se je to dogajalo v vzhodni Nemčiji. Mislim, to, kar sem prej člene prebral, a ne, 38. in 39. iz ustave, to kljub temu, da so imeli republiko, a ne, isto republiko, veste, Republika Slovenija, Republika Nemčija, ne, isto so imeli republiko, ampak oni so imeli v bistvu narejeno še dvojen nadzor znotraj republike. Imeli so na zunaj vse čudovito, krasno, noter je bilo pa čist drug življenje, kakor se je na zunaj kazalo. Ne. To isto je bilo pri nas v Sloveniji, če se spomnite. Ostani zdrav v času, ne, totalen nadzor, kar z neko aplikacijo so nam hoteli v poslu zleziti. Življenje drugih je bilo popolnoma pod nadzorom in tega ljudje tudi niso vedeli, čeravno so se zavedali, da je. Ampak to o tem kasneje, no. To je ta nemški film in ga bomo skušali zavrteti ob 21. uri, tako da vabljeni, da ostanete z nami. Vsak torek, gledajte, imamo pa ta srečanja, za katere že vsi veste. No, vsi tisti, ki ste danes se, bom rekel, k nam priključili in tega niste vedeli, ste povabljeni tudi vsak torek. Klepetamo preko Zooma. Zdaj naslednji torek bomo imeli oblikovanje lokalnih mrež in združevanje. Premislek o pomenu oblikovanja lokalnih mrež in združevanja za učinkovito delovanje in zastopanje interesnih skupnosti. Kako bi se lahko še bolj povezali? Jaz upam, da ste danes tudi dobili pismo. Obstaja zdaj po novem, mislim, je že nekaj časa, na Telegramu kanal, kjer se dejansko lahko vsi povežemo in iz društva z eno tipko lahko informacijo vsi člani dobite naenkrat. Naše društvo na Telegramu kot skupnost ima interakcijo, si sporočamo, pišemo, obveščamo vsi člani. Pol je pa kanal društva, ko se pa naročite na kanal društva Belis, se pa zgodi sledeče. Kanal je pa tisti, kjer v bistvu vse informacije, ki jih v društvu imamo, se ena informacija da in v isti sekundi ste čisto vsi, ki ste na kanal naročeni, obveščeni. V društvu, kjer se klepeta, ne tako, je drugače, ker tam je množica informacij, ampak na kanalu pride pa enostranska informacija in je to zelo, zelo uporabno. Tako da bi vse naenkrat po telefonu poklical. Ne? Tako da dajte se priključiti, ker to je dobra stvar. No, tukaj bi se vam vsem rad zahvalil za pomoč, za
podporo za vse to, glede na stroške, in se priporočamo na vašo dobrosrčnost in pomoč pri našem skupnem ustvarjanju prihodnosti.